Ja, gospod Gradišnik, znanost je precej dolgočasna, zato bom probala povedati skozi zgodbo. Začela bom, če hočem priti do zgodbe, moram pa naštudirati znanost. Ob koncu 50-ih let, začetku 60-ih prejšnjega stoletja, je bilo v svetu uporabljeno zdravilo za nosečnice, talidomid, ki je povzročalo anomalije ploda. 10 tisoč otrok se je rodilo, zato ker so mame proti slabosti jemale neko zdravilo, talidomid, se je 10 tisoč otrok rodilo za razno raznimi anomalijami. Od tega jih je bilo samo 17 v Ameriki. Vse ostale anomalije so se zgodile drugod po svetu. Kako je to mogoče? V Ameriki je na Zvezni agenciji za zdravila in hrano delovala ena gospa, Frances Kelsey, ki je prepovedala uporabo zdravila talidomida zaradi pomankanja dokumentacije. Zato vedno velja pri nosečnicah izjemno pravilo, da če ne vemo, je boljš narediti ne škode, kot narediti kaj drugega. Jaz se pa zdaj sprašujem, kako je mogoče, da nosečnice so po pravilu izjemno previdne ženske. One redko bi prostovoljno sodelovali v kakršnikoli poskusih, kjer bi na njih preizkušali zdravila. Zato je mogel biti izpolnjen en drug pogoj. Ko govorimo o varnosti in o tem, da se obrambni sistem sproži, v zadnjem času govorimo več ali manj o imunskem sistemu, ta je zdaj glaven. Ampak obramba telesa se začne dolg prej. Začne se pred tem, začne se z našimi čutili, zaznavanjem in s previdnostjo. Naprimer, če nosečnica vidi smrdljivo ribo, je ne bo pojedla. Ne zato, ker bo čakala na svoj imunski sistem, ampak zaradi tega, ker je njen voh, njene oči, njena zaznava, jo opozori, da je dobro biti previden. Potem, če se zatrese od tla, se bo umaknila, bo stekla iz hiše. Če sliši, ne vem, pok, se bo umaknila. Nosečnice so nasplošno izjemno previdne ženske. Kako smo uspeli prepričati nosečnice, da sodelujejo pri poskusu z novimi zdravili, celo nepreizkušenimi? Samo na dva načina. Nosečnice smo morali prepričati z lažjo. Laž ni nujno samo namerna neresnica. Laž je lahko prikrita resnica, stvar vzeta iz konteksta, lahko je laž skrivanje resnice, ampak v vsakem primeru smo mogli nosečnice prepričati, da je nova terapija s cepivi varna, kar je samo po sebi laž, ker tega ne vemo. To ne pomeni, da ni, samo pravim, da ne vemo. In drugo, da je bolezen za njih izjemno nevarna. Zdaj sem jaz preštudirala, kar smo mi dobili iz Združenja za perinatalno medicino Slovenije, na kakšen način smo mi dokazali, da to nosečnice nujno potrebujejo in na kakšen način smo dokazovali, da je varno. Vse študije imam tukaj in sicer... Najbolj relevantna je ta, ki dokazuje, da je smrtnost nosečnic večja. Tukaj gre za eno zelo veliko pomankljivost, ker je res popolnoma vzet članek iz konteksta. Namreč sam članek govori o tem, da nosečnice, ki so bile sprejete v bolnico in študija je narejena res na veliko, na 67.271 nosečnicah, te, ki so prišle v bolnišnico zaradi drugih vzrokov, ne zaradi COVID-a, pri njih so opažali, da imajo manj simptomov, to so pozabili povedati, manj simptomov v smislu težkega dihanja, vročine, bolečin v mišicah, dispneje in vročine, se pravi povišene telesne temperature. Tega pri nosečnicah niso zaznavali, te nosečnice so prišle iz drugih razlogov. Ko pa so prišle, pa piše, da pri njih pa je bila povišana smrtnost, ampak tudi tokrat, kar je vse v grafih omenjeno, zaradi pridruženih bolezni.
Kar se mi zdi največja, ne vem, kako bi rekla, vzeto iz konteksta, pa je to, da so primerjali smrtnost nosečih in nenosečih žensk. Morate vedeti, da nosečnice imajo bolezni, ki so specifično povezane z nosečnostjo in so lahko smrtno nevarne. Torej, edino smiselno bi bilo povezati noseče z nosečimi. Tiste, ki so imele COVID in tiste, ki so umrle zaradi drugih bolezni, niso imele COVID-a. Tega nismo dokazali, ampak vzeto iz konteksta se sliši, da je umrljivost pri teh nosečnicah, ki zbolijo za COVID-om, večja. To je ena stvar, ki so jo morali, so morali prepričati nosečnice. Druga pa je, da je cepivo absolutno varno. Tudi ta članek imam. Zelo pomankljivo je časovno obdobje, v katerem je bilo gledano. Pogledali so ženske 3958 v dveh mesecih cepljenja. Kaj dva meseca cepljenja nosečnic? Tukaj v bistvu nimamo nobenega pametnega podatka, ker že sama nosečnost traja 9 mesecev. Gledali so cepljene nosečnice od 15. decembra do 18. februarja, se pravi 2 meseca, par dni. In gledali so, koliko so imeli te živorojeni, koliko je bilo splavov, rojenih in težav povezanih z nosečnostjo. Pa tukaj ne gre toliko za to, kar je mene užalostilo, je, da je bilo 86% teh žensk vseh zdravstvenih delavk. Tukaj je meni mečkan vprašljivo, na kakšen način so bile prostovoljno udeležene v študijo, ampak kakorkoli. Pa ne gre za to, da mi kot združenje, kot naše združenje za perinatalno medicino Slovenije objavlja te članke. Gre za to, kako smejo promovirati stvari ali poskuse na nosečnicah. To ni v skladu z nobeno od konvencij. Zato je tudi to vprašljivo. Drugi članki, ki jih navajajo, kar je meni nenavadno za neko tako relevantno znanstveno publikacijo, je, da citirajo sami sebe. Jaz tega še nikoli v življenju nisem videla, namreč ta ista skupina, ki je podpisana pod Združenje za perinatalno medicino, pravi, da so skupine po svetu in pri nas so odločala za to vrstno cepljenje, ki je varno, citirajo pa sami sebe, kot so Ljubljana. Drugi del vseh teh citatov, ki so dodani, so pa bolj navezujejo na DNA cepiva. Pravijo sicer, da res imamo premalo podatkov, ampak medicina je pa obstajala že pred COVID-om. Zato bi rada povedala, kaj o tem pravi medicina odprej. Sam virus, jaz ne zanikam, da lahko dela težave na nivoju endometrija, jajčnikov in reproduktivnih organov, pa tudi v nosečnosti, da igra neko vlogo. To vsekakor je. Dokazane so nekatere od stvari tudi v današnjem času. Sicer, da cepivo ne ostane na mestu, kjer je v mišici, kjer cepimo, in v lokalnih bezgavkah, ampak je dokazano, se s krvjo prenese po celem telesu. To je ena stvar. Druga, ki so v japonski študiji, je, da je velika koncentracija teh spike proteinov ravno v reproduktivnih organih. Tretja stvar, za katero ne vemo, pa ne, da je res ali ni res, je, v kakšni meri se genetski zapis z retropozicijo dejansko vgrajuje v genetski material. Mi tega ne vemo. Je pa to pojav, ki ni neznan. Mislim, da nima samo negativne vrednosti, ampak verjetno evolucijsko ima tudi ene prednosti, ne, da se genetski material z nekimi takimi genetskimi smetmi iz okolice vseeno z časa do časa spreminjal in nadgrejeval, kakorkoli. Zdaj, kako deluje cepivo? Vzeti je manjši del nekega virusa, za katere eni pravijo, da je dokazan, eni pravijo, da ni, manjši del in to ravno strupen del, ta spike protein, protein konice izdelujejo naše celice. Te se vežejo na AC receptor ali sprejemnik, ki je hkrati encim. Ta sistem encimski, ki je, na katerega se veže, je pa
zelo, zelo pomemben na področju reproduktivnih organov. V jajčniku, na endometriju, to je sluznica maternice, pripravlja samo maternico na nosečnost. Znano je, na kakšen način in kako, ampak nikakor ni nepomembno. Zato so trditve, da nima nikakršnega vpliva na reprodukcijo, ni dokazov. Se pravi, če se konča zgodbico, z sneguljčico. Sneguljčica je ena taka sinonim za našo mlado žensko, ki jo čuva 7 palčkov, 7 čutil. Ona vidi, ona sliši, ona je previdna, boji se zate. Če hoče čarovnica ji ponuditi jabolko, za katerega je samo ena polovica strupena, potem se mora nekaj zlagati ali ne povedati resnice. Ne more priti do nje pa reči, jabolko je morda celo strupeno. Jabolko je sinonim za zdravje, nosečnica mora verjeti, da bo zaradi cepiva se izognila bolezni, da bo zato bolj zdrava, da bo otrok bolj zdrav, lepši, pametnejši, bolj uspešen. Mi pa teh dokazov nimamo. Trdim samo to, da dokler nimamo dokazov, je izredno nevarno delati poskuse pri nosečnicah. Hvala.